To na robe delaš, le, to, okay, tole, ne, to se odpre. Aha. In pol to... Zdaj mi je eno cifro. 69. Wow, stvar ne, številka... Ne, 42. Stvar številka 42. To epizodo podpiram mimo vrste. Janez Truntl. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj. Improvizator, scenarist, režiser, stand-upper, copywriter, tekstopisec. Starejši tekstopisec. Starejši tekstopisec, glasbenik. Ne. Tudi upokojni stand-up komik. Malo si kaj od tega upokojen, ampak bil si nekoč v življenju, vsaj nekaj od naštetega. Ja, ja. Vrhunski Janez Truntl. Smrt fašizmu. Ja, sem kaj pozabil? Mogoče to, da sem strastni izbiratelj Lego kock. Seveda, sem zato si tukaj. Mi da se pozna milijon let. Jaz te poznam več kot pol življenja. No. Ja, ti si moj prvi partner v bistvu v komediji. A ja. Ne rabim prijeti iz umare, ne, dons. Ne. No, in v glavnem sem jaz tebi napisal, Janez, a bi ti prinesel kakšne legice v stvar. In s tem en poslov, tale Word of File, zbirka Star Wars 59 paketov, Grad 24 paketov, Lego City 101 paket, Creator 34 paketov, Batman 5, 67 strani Lego paketov. Ja, nekaj čez 200 jih je. In si rekel, daj malo poglej pa nekaj zber. Prostno. In potem sem jaz rekel, daj Janez prines en paket, ki te je pognal v zbiranje Lego koče. Ja, in ga imam sabo. In ga imaš sabo. Tale mali traktor ti je spremenil življenje. Tako, ja, res je. Sicer sam model je letnik 82, jaz sem ga pa dobil leta 84, ko sem bil star 5 let. Imam tudi še vedno originalna navodila, ki so pa takole kot neki, ker bi Indiana Jones najdel pod enim kamnom. Moram priznati, da tole je daleč najmanj ugleden načrt, ki ga imam, na vse ostale malo bolj merkam, no. Ampak ta je pa res star, pa zgonen, pa... Vem takole na prvi pogled, ker sem skmetal, deluje Massey Ferguson. Ne vem, če ni Zetor. Se zezaš. Tomo Vinkovič mogoče. Ti nimaš pojma o traktorjih, Janez. A je John Deere, ne vem. John Deere ima druge barve. Ja. Tomo Vinkovič ima enake velikosti koles. To je prva stvar. A. Barve so Massey Massey Ferguson ali pa IMT, ki je bil pa jugoslovanska verzija Massey Fergusona. No, tega pa nisem vedel. 35 let sem imel to in nisem vedel. Nisem vedel, zdaj si zvedel. No. Ok, kaj je bilo tist, kar te je navdušal, da si polkar začel kupovat? Mislim, da je igral moj foter malo vloge pri temu, ker se mu je zdel, da so Lego kocke, takrat so navdušile mlado in staro, to moramo vedeti, to je bilo v stari Jugoslaviji. Takrat, stara Jugoslavija, to je še železna zaveza. Ja, a to je ja. Še foter je švercov. Ja. Si kdaj poimenoval človečka? Ne, nikoli. A ti drugač imaš zdaj pa posetih zložene skupaj? Da jih imam po vrečkah pa po škatlah skupaj z načrtom. OCD. A videva voham OCD. Mačkan mogoče. A se tvoji otroci lahko igrajo s tvojimi kockami? Edini pogoj je, vzem, igraj se, pa se stav pa prines nazaj. In se tega drži in ni noben problem. Se pravi... Ma pa tudi svoje kocke, s tistimi naj lahko dela pa kar če. Mene se sicer srce trga vsakič, ko vidim, kako ravna z njimi, ka svina. Ampak tak je dogovor. Tak je dogovor. A skoče reči, ka svina z mehom. Ja, to prosti. Sem hotel reči. Sem gledal ravno danes, ne, na eBayu prodajajo dva taka in en je bil, mislim, da 4 funte, en je bil pa 8 funtov. Ok, pa je pa naslednja stvar, ko sem rekla, en set, ka misliš, da je zdaj že neki, da ima neko zbirateljsko vrednost. Pizdarja, ok. Bam. Ok, evo. To pa zgleda neka resna štara, da temu ne rečem. Gibam Star Wars. Tako je, vesoljska ladja po imenu Slave 1, jaz mu ljubkovalno rečem Peglezen. A, kot... Likalnika, ne. Je pa to ladja od slavnega lovca na glave Boba Fett. Bil je prvič viden v Star Warsih v Empire Strikes Back. Še ena zelo zanimiva posebnost prav tega konkretnega seta je njegova prašnost. Ja, sem jih hodil vprašati, kaj je fora? Traktor je bil moj prvi ever set. Okay. In potem so meni seveda kot mlademu nadobudnemu zbiratelju Lego kocki te sete kupovali. Ne, dokler ni bil Janezek že malo prestar, ne. To je pa prvi set... V odrasli... Tako. Tega sem pa recimo kupil v Kanu. V to sem šel kot mladi, kot mladi kreativec. Ja, tako smo šli. To si na sofu zmagal kot mladi kreativec in bo šel v Kanu. To je bilo leta 2007. In zakaj je prašen, nisi razložil? Zato, ker recimo to je tudi en od redkih setov, ki je
če ni celo edini, ki ga še nisem razstavil. Tudi ko smo se selili, je ta pa še par hiš, ki so bile z crnovežga letnika, so šle skupaj s tem v škatlah sestavljeni v novo domovanje. Sicer si pa ostale razstavil? Ostale sem pa vse razstavil. Skup zmešal? Ne. Ampak bi bila ne, fora, bila pa fora, ja, bi da še, bi vse v veliko škatla ne, dal pa zmešal. Sestavljam slednjih 50 let. Tako, okay. To na robe delaš. Le, to, okay, tole, ne, robe to se odpre aha. In pol to... Ta druga, ja, to je pa zmrzdeni Han Solo, nekega pa Boba Fett odpelje zloglasnemu Jabbi da Hutu, kamor ga gre pol šestki iskat, ampak to so čist druge zgodbe. Seveda. Tle to odpreš, pa so not, not raketa, pa na drug strani not raketa. Klasičen nerd alert. Nerd alert, tle je noro skritih enih stvari, pa še tle, ne. Tako je ladja parkirana, ne. Okay. In potem, ko vzleti, ne. Ja. Opa, ne, se ta krilca in striček noter avtomatično prestavlja v, v pač vodravno. Tako, ne, in pol tudi op in, opa. In opa, ne. In mislim, da je to edini set, ki to ima. Mogoče zdaj enka ima tudi, ampak nisem prepričan. Tok geeka nisem. Obstaja tudi dovolj ena... Dovolj si geek. Ogrom, hvala. Praš me, če hvala, sem dovolj. Hvala, Jož, sem dovolj geek. Jaz sem prepričan, si dovolj geek. Hvala, Jož. Okay. Drugač pa izvorna cena tega, takrat prodajna, je bila 65 evrov. 65 evrov, koliko je danes? Od 60 dolarjev za nepopolne, če je lepo ohranjen, plus, da imaš še ne, originalno navodila. Navodila ne. Brez škatle spravo sem jih najdel za 70, 80, 100, 120 dolarjev. Če bi imel pa še škatlo, škatle nimam, ker jih bi bilo več kot 200, nimam kam dr. Ja. Bi bila pa cena 150, 200, 250, en je celo objav za 450. Prvo. Se pravi, če bi jaz v Kanu kupil za 65 evrov tole, ja. Bi lahko danes to prodal za očitno vsaj še enkrat več. No. Ti nisi nor, ti si tok nor, ja. Ti si neke vrste investitor. Tako, vsak set drži svojo ceno, oziroma je še kanček več. Super, Janez, ja. Ker sem se pogovarjal o Lego kockah in ker sem gledal tvoj katalog, sem šel pol tudi sam, sem si obvladal ene Lego kocka in bi rad, da oceneš moj ja. Nakup. Naprav. Okay. S pomočjo telefona, na katerem imam gor zdaj naložen Lego Movie Maker, a prav program Lego? Lego Movie Maker in potem lahko delaš... Filme si mislim. Filme! Lego ja, Movie Maker. Movie, film, ja. In lahko delaš stop motion ali pa igraš, ne, ker je to vse tako narejeno, veš, da je... La, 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 la. Kako se ti zdi? Pa sem videl že boljše Lego sete, no, v življenju. Ne vem, a če veš, ampak pred najbrž leti, ja. Ko mislim, da je bilo to v času Jurassic Parka. Jurskega parka, Jurskega parka, nisem čist prepričan, ampak Spielberg je bil kukar malo podpisan pod podobne sete, ki so tudi ponujali zraven še kamer, tako še ni bilo pametnih telefonov. Ja, če te to zabava, zakaj pa ne, no? Mene recimo Možicel, mene Emmet mi je... A, Možicel ti je pa všeč? Možicel, ne, tudi filmi so meni, Lego Movie so super filmčki, to nič ne rečem. Janez, kva, ti kje lahko vidimo na odrih, si nehal, zakaj ne, si nehal, to sem... bo še en zdaj pršel? Za enkrat ni teh planov. A če damo peticijo, če zberemo 1000 lajkov, da se Janez vrne ne, na ne, odre? Ne, jaz mislim, da trenutno ne, da mi je super tako kot je, ja. Ampak mogoče pa bi bil končno čas, da svojo knjigo probam prodati. Točno, pisatelj sem pozabil. Ja, ma, pisatelj tako je, dobro, jaz sem izdal tri kratke zgodbe, ampak rad bi izdal pa roman. Roman. Napisan je, sfriziran ni, prodan pa tudi še ne. Ok, v opisu videa bo Janezov nek profil in mu probajte čim več težiti, kdaj, a že napisal, a že konc, a že naredil, koliko zdonc napisal. Ja, pa no pressure, ne? Pa no pressure, ja. Sem vprašam. Hashtag no pressure, sem vprašam. Kot vedno, seveda, ta video šerite na čim več različnih platform in pa tudi... Like. Tako, lajkajte, kar je Janez rekel. To je vesolski pas. Hvala, Janez, da si prišel. Hvala, smrt fašizmu. In se vidimo. Ne, reče se svoboda narodu. Svoboda narodu. Svoboda narodu. Sem še to hvala mimo vrste, ker je podprla tole stvar. Mimo grede, v tej spletni trgovini, kjer imajo itak vse, imajo tudi Lego kocke. Si resen odrasen človek, pa bi rad sestavljal resne odrasle Lego kocke, naprimer kip svobode. Ni panike, imajo. Iščeš kocke za ta malo nečakinjo, fenico, Star Warsov. Lahko izbiraš med več kot 50 različnimi Lego kompleti. Pa duplo kocke za
čista male otroke imajo, pa Lego Movie, ki je itak cel hit. A ja, se res, če si pa strasten zbiratelj legic, superk, znamk ali pa prtičkov, potem bo beleženje gotovo lažje v Excelu. Zagotovi si svoj Office 365 Personal v linku v opisu videa. Tukaj gledaš stvar naprej, tukaj se naročiš, če slučajno še nisi naročen. To je to, se vidimo.